Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Danes bomo govorili o tem, kako veš, da si v stresu ali pa nisi v stresu. Kako to vpliva dejansko na tebe in že takoj v samem začetku vas povabim na www.klepetobkavi.si. Tam imate en zavihek brezplačno. Kliknete in najdete številne in različne vprašalnike, pa tudi e-priročnike, ki so vam na voljo brezplačno. In eden od vprašalnikov, če vas resnično zanima, kaj se dogaja z vami, odličen, v kakšnem stanju so moje adrenalne žleze. Kajti to je zelo povezano. V svoji družbi pa pozdravljam Urška Loncnar. Vse sem ti vzela. Urška Loncnar v naši družbi. Urska health coach, to pa je na Instagramu, ta pravo. In pa Jelena Dimitrijevič, pozdravljeni, dobrodošli. Zdaj, jaz dolg časa nisem razumela, kaj ta stres dejansko pomeni, pa odkot to izvira, ker imamo tudi stres, ki je dejansko pozitiven, na nek način. Zdaj, kakšen mehanizem je tukaj zadaj, ta starodavni mehanizem, ki nas je pravzaprav ohranil do tega? Ja, tako je. To je v bistvu preživetveni mehanizem, ker če tega ne bi bilo, bi bili veliko hitreje mogoče v kakšni nevarni situaciji, s kateri ne bi znali tako zlahka iti ven. To tudi živali imajo, vsi, ki živijo tle na zemlji, imajo ta mehanizem, on je nujno potreben, ampak seveda za kratek čas. To je ta mehanizem boja ali bega, ali tudi je ta zamrznitev, oziroma tako, da smo res otrpnemo v tem strahu, ko se nekaj zgodi. In pač, če to traja kratek čas, izloči se nekaj stresnih hormonov, ti vplivajo na to, da mi recimo dobimo več moči, več krvi gre v mišice oziroma naše okončine, pospeši se srčni utrip, dvigne se krvni sladkor, dobimo več energije in pač smo bolj sposobni odreagirati močno in hitreje v nekih situacijah, ki so res nevarne za nas. Ali bomo šli v beg, ali bomo pa šli v boj. Se pravi, človek je imel tako večjo zaščito pri medvedih, pa vseh drugih pošastih, pa mamutih. Takrat, ko je to res bilo potrebno. Ampak zdaj pa ni več, ne? Tudi mogoče danes, recimo, to so tisti primeri, ko mami dvigne avto, ko je treba rešiti otroka, recimo dobi neverjetno moč v sebi. Pač to je to. To je ta odziv, to so tisti stresni hormoni, ki nam to omogočajo. Ampak, če dlje časa se dogaja ta situacija, če ni to nekaj akutnega, pol pa nastajajo zdravstvene težave, ker tak stres seveda supresira normalno delovanje imunskega sistema, prebavnega, hormonskega sistema. Ker se takrat ustavi za tisti kratek čas. Tako je, res je. A nam hočeš povedati, da smo mi v sodobnem svetu zataknjeni v tem preživetvenem nagonu, v tem preživetvenem nagonu, ki je pravzaprav konkreten stres. Ker je nenehna ta stimulacija od zunaj, ki povzroča to stanje. Zaradi tega, ker nas nihče ni učil, kako se odzivati na stresne okoliščine. Stres je v tem sodobnem času, v katerem živimo, vedno prisoten, ampak če se mi ne učimo odzivati se na pravilen način, če res opazujemo sebe, svoje stanje, svoje čustva, naše reakcije v interakciji tudi z drugimi ljudmi, potem bomo znali to na pravilen način obvladovati, da nismo nenehno v tem kroničnem stanju stresa. No, potem pa ne, ko je človek se spopadel s tem levom ali pa z medvedom ali pa kakorkoli, je šel pa nazaj v jamo oziroma v nek svoj prostor in se je začela faza rest and digest. Tako, to je ta parasimpatični živčni sistem, počitek ki je nujno in pomemben. prebava. Ja. Se pravi, počitek in prebava, da ti prebaviš vse skupaj. Danes pa, če gledamo sodobne ljudi, slaba prebava vedno. Zakaj? Zaradi tega, ker smo več čas pod stresom. To je to. Ker smo zataknjeni. Kronični stres je odgovoren za nastanek 90% kroničnih bolezni. In se tega mogoče, veliko je zdaj govora o stresu. In si mogoče to predstavljamo kot nekaj zunanjega. Moramo se zavedati, da stresorji so vedno okrog nas. Kar nas stresira, kar nam povzroča ta stresni odziv, naš v bistvu je stres, ampak kako ga mi dojemamo. Se pravi, naš stresni odziv. Tako, ta je pomemben. Ker vemo, da ne reagiramo vsi na iste okoliščine enako. Ti lahko greš čez cesto, nekomu to predstavlja blazen stres. Nekomu je to normalna hoja. Zelo zanimivo. Ja. Zelo zanimivo. Ker nekje sem enkrat prebrala, da v življenju se ne dogajajo dobre in slabe stvari, dogajajo samo stvari, mi jim rečemo, ali so dobre ali so slabe. Mi jih vrednotimo. Ja.
Se pravi, je od nas odvisno od tega, kaj bomo naredili. Ena zadeva bo nekoga spravila v norišnico, drug bo pa rekel, Tako, super. Ja. danes je pa kar v redu vreme. In to je odvisno od naše osebnosti, od naših preteklih izkušenj, Tako je. od našega čustvenega stanja. In nas ljudi najbolj spravljajo iz ravnovesja čustveni stresorji. Tako je. Ne? Zdaj se vidi negotovost, pomanjkanje informacij, neka izguba kontrole. Mi smo namreč vajeni, da imamo pod narekovaji, moramo imeti ves čas stvari pod kontrolo. In to je tako zelo iluzorno, to ne obstaja. In zdaj nam je vsa ta situacija, ki se nam dogaja, prihaja do izgube kontrole. Zato smo vsi tako v stresu, ker enostavno smo izgubili kontrolo nad svojim življenjem, nad vsem. Ne? Zdaj se moramo zavedati, da v bistvu kontrolo imamo samo sami nad sabo. In tukaj lahko ogromno naredimo. Ni treba zdaj obupati. Verjetno je to povezano s tem, da lahko se spet zataknemo v to obtoževanje, upravičevanje, pritoževanje, se pravi, politika je taka, gospodarstvo je tako, sosedi so taki v tem smislu, da mi to povzročajo. Ja, zunanje. To je, vse se nam dogaja od zunaj. In mi nimamo kontrole nad tem. Nič, kar se dogaja zunaj, nimamo imamo kontrole. pa kontrolo, kako bomo to Tako, imamo pa sprejeli. kontrole nad svojo reakcijo. To pa vedno. Se pravi, na to se moramo fokusirati. Ja, absolutno, zaradi tega, ker dejansko živiš v enem nezavedanju. In potem se prepuščaš temu, kar ti prihaja nekako od zunaj, in po tem avtomatičnem principu se odzivaš na to, ne da bi resnično vedel, kaj se v tebi dogaja, posledično zaradi tudi tistih vzorcev, ki si jih nekako zgradil skozi čas, skozi svoje odraščanje in tako naprej. In potem nisi v tem zavedanju avtomatično, ko nisi v zavedanju, nisi v sprejemanju, nimaš niti možnosti, da narediš neki premik naprej, ali da to transformiraš, ali da daš ven iz sebe. Ker ko se mi začnemo zavedati naših čustev, ker to je glavna stvar. Jaz večkrat omenjam, sploh nisem bila v tem zavednem stanju, da sem jaz jezen človek, da vsaka malenkost nekaj mene razjezi, če ni po moje, če ni v kontroli in tako naprej. In pol, ko je prišlo to zavedanje, pol sem jaz rekla, v redu, jeza, prisotna si, daj povej mi, kaj mi hočeš s tem povedati. Nimaš pa ti kontrol nad mano. Jaz te lahko spravim ven iz sebe, ali pa te transformiram v nekaj, kar je meni bolj prijetno in tudi za moje telo. In tukaj lahko so kakšne tehnike, ki jih mi pri tem uporabljamo, lahko pa je čist sprožanje tega čustvenega naboja in s tem se on nevtralizira. Tukaj se mi zdi pomembno, da danes govorimo o tem ravno o stresu, zaradi tega, ker kjerkoli tematiko vzamemo, kjerkoli zdravstven sistem vzamemo, kjerkoli odnos vzamemo, ki se dogaja, zmeri pridemo do tega, umiriti stresni odziv, Pa Madonna, če bomo zrihtali stresni odziv, bomo lepi, zdravi, fajn odnose bomo imeli, bombe bomo. Ja, super bo. Pa kar 200 let bomo živeli. Vse za 125 smo narejeni, v osnovi. Tehnični podatki kažejo temu tako. Verjetno obstaja več faz tega, v nadaljevanju bomo tudi pogledali, kako sam v bistvu pri sebi ugotoviš. Ampak če pogledam recimo sebe in vseh 8 sezon ustvarjene oddaje Klepet ob kavi, zamenjala sem nekaj partnerskih zvez, zamenjala sem 16 različnih naslovov bivanja. Predvsem na začetku je bil res velik izziv voditi ta projekt. Naučila sem se zelo visoko skakati čez polena, ki so mi bila. Ampak jaz nikoli nisem imela tega feelinga, da sem pod stresom. Pravzaprav sem imela feeling, da imam ful energije, izzive imaš. da lahko vse zrihtam, da lahko vse grem. In nikoli nisem bila utrujena. Šele danes, ko pogledam za nazaj, vidim, to je bila že izgorelost. Koliko se mi zavedamo ali pa ne zavedamo, da se nam dogaja nek stres. Ker to je tisto, zaradi česar mi zbolimo, zaradi unga pritajenega stresa, ki ga ne zaznavamo. Jaz mislim, da je ta hujši kot to. Mi smo v bistvu vajeni, ko govorimo o stresu, glavobol, prebavne težave, bolečine v mišicah, anksioznost, napetost. To prepoznamo kot stres in rečemo, super, pod stresom sem, če že zaznaš. Mislim, da je hujše to, da smo mi ratali tako utopeli, da tega več ne zaznamo. Da nam je to stanje normalno. Stanje, ko nas konstantno boli glava, ko imamo meglo v glavi, ko čutimo pritisk na prsih, ko imamo prebavne težave, to nam je normalno stanje. In če vprašaš ljudi, si pod stresom? Ne, niso. Malo sem napeta, malo me glava boli, nič, vse v redu. In potem šele, ko fizično zbolimo, ko telo enostavno popusti, ko imunski sistem popusti, nam reče, veš kaj, zdaj te imam pa dovolj.
zdaj se boš pa ustavil, uleži se, izčrpan sem, ne morem več. Takrat mi zaznavamo, da se dejansko nekaj dogaja, ker prej smo potlačili in se nismo tega zavedali. In ta prikriti stres je veliko bolj nevaren kot tisto, ko se nam že naven kaže. Tako kot ti praviš, ker telo doživlja stres. Ne vem, če veš, delali so tudi raziskave, recimo tudi ljudje, ki so v nezavesti, doživljajo stres. Ta stresni odziv. In tudi tisto, kar mi dojemamo, ne, super je, meni dogaja, to je pozitiven stres. Za telo to ni. Ja, konstantno tudi bivanje, tudi v tem radosti. Tako euforiji, super smo. Kratek čas, vsako čustvo, ki traja dlje časa, ni več pozitivno za naše telo. Se pravi, mi rabimo notranji mir. To je naše naravno stanje, ki je v bistvu tak en ekvilibrium vsega. Malo jeze, malo žalosti, malo veselja, malo radosti. Tako je. Ampak najlažje vidimo recimo eni taki znaki, če tudi ne prepoznamo to na telesni ravni, pa simptomi bolezni in tako naprej. Ko recimo, ko se mi zbudimo, pa se ne zbudimo dejansko, brez kave ne moremo funkcionirati, ne začnemo dneva brez stimulativnih pijač. To je en tak pokazatelj, čeprav spali smo dovolj, mogoče tudi se nismo prebujali, ampak se zbudimo brez energije in potem ne moremo funkcionirati, kavo rabimo. Čutiš, da se nisi regeneriral. Tako, kavo rabimo in potem nekako vzdržujemo to energijo do 2 popoldan. In potem je orang padec ob 2 in potem se to obnovi, recimo energija se obnovi ob 6 zvečer, potem je spet en močen padec ob 9, ki se lahko obnovi tam do 11. In če smo v takem ritmu, potem je to že znak, da je hud stres prisoten v našem življenju. Ampak to bo zdaj rekli, pa ko pa to se gre, to je my everyday life. Se to je tako. Ok, se pravi, to je že znak, predaleč je šlo, stop. Velikokrat, ko sprašujem ljudi tudi na kakšnem vikendu meditacije, ki pridejo čisto zaradi drugih stvari, ne zaradi stresa, ali pa nasploh pridejo, ne vem, na kakršnekoli druge dogodke, da je zelo velikokrat prisoten ta feeling, da si hrček v onmu krogu, skozi v gibanju. Cel cajt imaš feeling, da se ti nekam mudi, da nekaj zamujaš, da moraš hitro priti in da dejansko, da se ne moreš umiriti. In pol, ko se bi pa rad umiril, pa tak se nekaj zgodi. Ne moreš. To jaz govorim mojim strankam, vedno rečem, a imaš tega hrčka v glavi, ves čas aktivnega. Ne? In je dejansko tako, ko smo v stanju preživetja. In takrat se ti ta del za razmišljanje, prefrontalni korteks se ti izključi. To stres nas v bistvu poneumlja. Ne? In deluje samo ta limbični zadnji del, ki je v bistvu so prvotni možgani, s katerimi ne razmišljamo. Nam ohranjajo samo neko preživetveno stanje, zato pravimo, da mi v bistvu ne živimo. Mi samo še preživljamo. A zato toliko stresu praše čips pa crunchy stvari? Zato, ker je to, ne? A ni to povezano? Povezano je s tem, da je v obtoku ogromno kortizola in ta dviguje z tega stresnega hormona, ki skuša kratkoročno uravnavati stanje. Zdaj, če smo pa mi v kroničnem stresu in imamo kronično aktivne nadledvične žleze, jih počasi izčrpavamo. In posledično ta kortizol sprošča tudi, dviguje nivo inzulina, ta pa vemo, da uravnava krvni sladkor. In zato so ta potreba po nenehnem grickanju, če vemo, da jaz imam ogromno ženske ves čas grickajo. To je to živčno grickanje hrane, ko se ne nasitiš. Ko ravno to, da uravnavaš ta inzulin, ti telo sproži potrebo po sladkorju. In tudi, če smo govorili, recimo, tukaj se kaže ta prekinjena povezava med črevesjem pa med možgani. V črevesju se ustvarja ta signal za sitost. In če je ta povezava prekinjena, mi jemo in se ne moramo nasititi. Ali imamo pa obratno prevelik občutek, da smo ves čas siti, polni. Nobena skrajnost ni v redu. Pripravili smo eno tabelico, kako veš, da si pod stresom. Dajmo pogledati, mogoče se najdete v kateri izmed teh. Torej, ves čas si v pogonu, nimaš fizične, psihične energije, zjutraj se počutiš bolj utrujen, kakor zvečer, ko si šel spat. Čutiš napetost, razdražljiv si, ne moreš se umiriti, težko se zbereš, kompenziraš seveda z energijskimi pijačami, kavo, pa če je v trgovini, pa menda ni škodljivo.
bojiš se izgube nadzora, ves čas te nekaj skrbi, da bo šlo kaj narobe, težko nadzoruješ svoje čustva, že majhne stvari te vržejo s tira, kakor zmanjkanje zobne paste, zaradi zahtev, nasploh čutiš velik pritisk, telo ti sporoča, ti prehladi, virusna obolenja, glivične okužbe, herpesi in podobno, vse to sporočajo in pa tudi hitro bitje srca, nasploh pa prebavne težave. Pa te prebavne težave tako so, se mi zdi, da Povsod se pojavljajo. Povsod se pojavljajo, pa najbolj osnoven pokazatelj so ok, prebava ni najboljša, ok, nekaj se dogaja. Pa tudi jasno nam je, recimo, ne vem, ko si že v neki tremi, recimo, ali imaš en izziv pred sabo, to, kar je tudi stresni odziv, jasno vidiš, da se zgodijo spremembe na prebavi, blato se spremeni, čutiš tleno, kepo v želodcu, stiskate povsod in tako dalje. In naš želodec, zaradi tega ogromno ljudi danes ima težave z želodcem. Ravno iz tega razloga, ker so nenehno v stanju stresa, zaskrbljenosti, razmišljanja, analiziranja. In pol to šibi tudi prebavo, avtomatično pol to potegne vse stvari naprej. Jaz se spomnim, ko sem bila stara 13-14 let in sem šla na Finsko za mesec pa pol delati, upravljati prakso, praktično izobraževanje in takrat sem šla prvič na letalo. En teden prej sem imela rajzefiber, se reče temu. Driska, kar se zdaj dogaja z mano. Pa noben mi ni, in jaz sem imela, pa sem pa glih šla, pa sem nekaj kao zbolela. Pa so mi pa povedali, ljubica, to je pa povezan. In se mi zdi, da se včasih, če nimamo dosti informacij, počutimo ravno tako. Pa ko nas zdaj življenje neki tepe, ne povežemo pa stvari med sabo. Ok, se pravi več povezovanja nasploh. Zdaj, ogromno stvari lahko človek naredi, katere bi bile tiste prve zadeve oziroma, dajmo počasi, katera bi bila prva zadeva iz področja navade, iz področja prehrane in iz področja dopolnila, da si lahko pomagamo. Da ne bomo zdaj dali preveč stvari. Recimo, katera bi bila prva stvar iz področja navade? Jaz mislim, da se moramo začeti poslušati. Ok. Da zaznamo ta stresni odziv pravočasno, da se pravočasno ustavimo. Torej, da gremo se naučiti meditirati ali pa mirno sedeti? Zdaj tako je. Večina ljudi, ki so konstantno v stresu, ne zmore meditirati. Ker ko se v trenutku, ko si ti usedeš, ti ta hrček začne na polno razgrajati v glavi. In to ne pomaga. Se pravi, kaj sprehod? Zato tukaj je boljše, da greš na sprehod v naravo, se povezuješ z naravo in samo vsi. To je temu rečejo čuječnost, mindfulness, da si prisoten, ker mi večino časa sploh nismo prisotni. Mi prehodimo določeno pot, pa sploh ne vemo, kako smo tja prišli. Prevozimo določeno pot, pa sploh ne vemo, kako smo tja prišli. Pa ne veš, kje si avto parkiral, izključiti tega avtopilota, samo to je... Se pravi, ena stvar od navad, pejt na sprehod v naravo, Shinrin Yoku, gozdna terapija. Absolutno. Odlično. Jelena, kaj bi ti rekla, ena stvar z področja navad? V bistvu dejansko se naučiti izražati sebe v čustvenem smislu. Se pravi, to opazovanje, da vidiš, kaj se ti dogaja, pa izražati svoje resnične potrebe. Ker tega mi ne naredimo. Ker smo naučeni, recimo, da se skozi prilagajamo, da pač se umaknemo ali pa mogoče na nek način izrazimo neko nezadovoljstvo, ampak ne na pravi način. Ko ti zaznaš, kaj se ti dogaja, svojo potrebo izraziš, ne glede na to, kakšna bo reakcija na drugi strani. Ampak pa si neciviliziran. Ja, ni nujno, da je to izražanje tako, da ti zdaj nekoga napadeš iz srca, iz svojega notranjega miru, koliko smo sposobni, pri tem lahko malo dihalnih tehnik naredimo, in da ne odgovarjamo takoj, ker tega smo navajeni, ženske posebej. Ja, lahko, to pač lahko naredim, ni problema. Pol pa ste stiskani, da pač tega si ne želiš, ne znaš reči ne, ampak da si vzameš čas. Da pač si vzameš čas in rečeš, ok, čaki, ali grem na stranišče, pa bom razmislil, kako ti bom odgovoril, da ne greš čez sebe. Jaz dodajam svojo number one navado dihanje. Dihanje, se pravi pozornost na dih, da je daljši izdih, mogoče takrat, ko je vdih. To mi je ono, ko vidim, da se kar... To je živčni sistem, ne? Takoj se pomiriš. Če si v strahu, pa je ta točka tle po ključnici.
iz tapkanja, kakšno to nam bolj pomaga. EFT, o EFT-ju smo tako, tudi govorili, preverite na klepetobkavi.si pod prejšnje oddaje. Tapkanje zelo fajn, sploh če te Znižuje jeza. kortizol. Ja. ne? Kortizol, dobesedno. Dobesedno so delali Pa raziskave. če imaš ljubosumje ali jeza ali ne vem karkoli. Kakršnekoli stvari. Za fajn otroke lahko je narediš. super. Jaz imam super izkušnje za otročke. Super. Ker jih dejansko Oni pomiriš. tudi samodejno to naredijo, intuitivno pač se tapkajo. Odlično. Okay, če gremo zdaj od navad, kar čutim. Če gremo zdaj dejansko od navad k prehrani, jaz bi rekla več zelenja. Mislim, to je meni pomagalo. Vse, kar je zeleno, stran od unih hitrih variat. Jaz sem emotional eater, se pravi, jem svoje čustva v tem smislu, da se tudi s hrano pol znam nagrajevati ali kakorkoli in vidim, da me čist preveč k sladkorju vleče, tako da meni pomaga vse, kar je zeleno. To uravnava alkalnost v telesu. Ja. ne. Kaj bi ti rekla? Jaz bi rekla, katero? da se tukaj sredotočimo spet na črevesje. Se vem, da se Ok. malo ponavljam. Se pravi, Ampak vlaknine. Vlaknine, Aha. ta fermentirana spet zelenjava, ta prebiotična zelenjava, sadje, zato da vzpostavimo tudi na fizičnem nivoju neko ravnovesje v črevesju. In to nas bo dejansko umirilo, ker bomo pomirili tudi probiotična, recimo probiotiki, nam bo umirilo neko vnetje v črevesju in bo umirilo vnetje v možganih. Okay, se Ker pravi, stres povzroča vnetje v telesu. fermentirana hrana, kislo zelje, kisla repa, tako. vložena Vlaknine, zelenjava. Okay. Tvoja hrana, ki bi jo tukaj dodala? Poleg tega bi jaz tukaj dodala zelo veliko antioksidantov. Se pravi, jemo v barvah. Ne samo zelena, ampak tudi rdeča, rumena, vijolična, naravna hrana, polnovredna, ampak veliko antioksidantov, ker stres poškoduje telo na tej ravni, da se povzroča ustvarjanje prostih radikalov in na celični ravni poškodbe se dogajajo zaradi tega, tako da je treba imeti več antioksidantov, vsakodnevno kakšno jagodičeve, nekaj, kar je res takih močnih barv, tako da tudi, če ne razmišljamo, kakšna je hrana, naj je zdrava, naj je polnovredna in naj je barvna. Okay, od dopolnil, katero zadevo bi tukaj priporočali? Jaz vem, da meni so rit mnogokrat rešili že adaptogeni. Tudi meni. Jaz tudi vsem priporočam mojim strankam, res. Pa še recimo B-kompleksi vemo, da kadar smo v stresu, telo na polno kuri zaloge vitaminov, mineralov. Tega se moramo zavedati. Ne? Vitamina C recimo. Tako da tudi, če se mi prehranjujemo zdravo, ne bo dovolj, ker je ta količina poraba vseh teh hranil je ogromna. Ne? In ravno vitamini B-kompleks so tisti, ki skrbijo za živčevje. Jaz mislim, da je tukaj ključno, da mi okrepimo naš živčni sistem, zato ker bomo potem tudi manj reagirali na zunanje stresorje. In tukaj si lahko pomagamo ravno z B-kompleksom pa s temi adaptogenimi rastlinami. Okay. Kaj bi ti tukaj dodala, B-kompleks? Ja, absolutno bi to dodala, ampak bi dodala še omega-3, ki zmanjšuje vnetje v telesu, ki so tudi rezultat teh stresnih odzivov, ker se dogaja vnetje v telesu. Probiotično kuro, da res uredimo tudi našo mikrobioto in lahko vitamin C. To je zdaj že na 5 stvari. Ajde, samo eno povej. Samo ena bo omega-3. Kjero bi ti, če bi izbrala samo eno? Samo eno bi dodala adaptogene rastline. Adaptogene. Ja, to bi bila ena stvar. Če bi samo eno bila pripravljena. To bi bila varianta zaradi tega, ker v stresu prihaja do izčrpavanja nadledvičnih žlez in potem se tudi produkcija v enem trenutku kortizola popolnoma izniči, tudi njega ni, zaradi tega obležimo v posteli. Adaptogene rastline ravno to naredijo. Regeneracijo, tudi recimo posebej rodiola, rožni koren v adaptogenih je ta, ki res obnavlja nadledvične žleze. Poglejmo še nekaj informacij, zakaj je Jelena kot number one pri stresu in vseh ostalih izzivih izbrala, torej adrenal podporo, torej poliadaptogensko kombinacijo različnih adaptogenov, potem pa še zaključne misli, pomembne, take, da si morate vzeti nekaj zapisati pa list. Kava, energijske pijače in poživila so slepilo. Vzamemo jih, da bi dobili več energije in to se trenutno instantno res zgodi. Ampak vse to je prevara za telo, kot bi bičali že utrujenega konja. In pri tem nastradajo predvsem nadledvične žleze. Kava in energijske pijače ter poživila namreč prevarajo telo, da ima navidezno več energije, ki pa je dejansko nima. In tako se trošimo. Imamo vedno manj energije, smo vedno bolj odvisni od poživil
In normalno se nam zdi, da vsak dan pač potrebujemo kavo ali 2 ali 3. Sicer smo podrti. Obstaja boljša pot. Poleg tega, da se kvalitetno naspiš in greš pravi čas v posteljo, so v veliko pomoč adaptogene rastline. Adaptogene rastline imajo namreč to sposobnost, da uravnavajo, adaptirajo tisto, kar se v telesu mora adaptirati. Tako recimo isti adaptogen nekomu, ki ima previsok pritisk znižajo. Drugemu, ki ima prenizkega, pa mu ga zviša. Nekomu, ki ne more spati, pomaga uravnavati spanec. Drugemu, ki bi ves čas spal, pa zagotovi več energije. Uravnava vse funkcije v telesu, najbolj pomembno pa krepi adrenalne žleze, ki v sodobnem času najbolj nastradajo. Če bi hoteli naštevati, kaj vse zmorejo adaptogene rastline, bi bil ta seznam res dolg in to enostavno zato, ker adaptogene rastline pač uravnavajo in uredijo v telesu tisto, kar ni v ravnovesju, kar je narobe. In to zmorejo z inteligenco narave, ki je ni mogoče ponarediti v laboratoriju. Adaptogene rastline tako dajo telesu moč, možnost prilagajanja, popravljanja napak v telesu in nam dobesedno napolnijo zaloge zdravja, zaloge energije, napolnijo naše baterije. Klepetovi strokovnjaki po recepturah tisočletij stare ljudske medicine priporočajo poliadaptogensko terapijo, kombinacijo adaptogenih rastlin, tulsi, ašvagande, kordicepsa, ginsenga ter rožnega korena. Za več energije, za polne baterije zdravja. Uživata se do 2 kapsuli dnevno, kadarkoli, najboljše zjutraj, in to lahko uživate brez prekinitev. Adaptogeni bodo v vašem telesu popravili stvari, za katere niti ne veste, da so izven ravnovesja in da je ravno tisto izvor težav. Boste pa ob rednem uživanju vendarle hitro opazili, da imate več energije, da boljše spite, da je koncentracija boljša in da ste bolj odporni, da je imunski sistem krepkejši, da vas sezonske bolezni ne poležejo in da ste dobili neko tako vitalno energijo, da imate polne baterije. To je prva poliadaptogenska kombinacija adaptogenih rastlin najvišje kakovosti, ki jo priporočajo Klepetovi strokovnjaki. In za vas danes velja promocijska cena 38,5 evra. Naročilo lahko date na 02 6200 230. Za zagotavljanje bolj dostopne cene izdelek ni na voljo v lekarnah ali drugih trgovinah. Naročilo lahko torej opravite samo preko spleta na www.klepetobkavi.si, najlažje pa je, da pokličete 02 6200 230 in ugotovite, kako bodo ti adaptogeni za adrenal podporo pomagali vam. Z adaptogenimi rastlinami boste manj dovzetni za vsak prehlad, stresni dogodki vas ne bodo tako bremenili. In ko človek okrepi nadledvične žleze, ne samo, da se ne bodo tako hitro pojavljale gubice, ampak tako se izognemo tudi težkim boleznim in zdravstvenim težavam. Zaradi adrenalne izčrpanosti trpijo tudi mladi, ki so si zadali preveč. Stres je previsok, tempo življenja je prehiter, mnoge ženske tako vrže iz hormonskega ravnovesja in telo začne javljati napake. Zelo pogosto je ščitnica tista, ki pove, da je v telesu nekaj narobe. In tudi pri ščitnici je treba ukrepiti nadledvične žleze. Adrenal podpora je kombinacija kar 5 najmočnejših adaptogenih rastlin. Napolnite si baterije brez poživil. 02 6200 230 je telefonska številka, kjer lahko naročite svojo adrenal podporo. Podprite svoje telo na naraven način. Torej, danes priporočamo adrenal podporo, kombinacijo torej ašvagande, tulsija, rožnega korena, ginsenga in kordicepsa. Super za ljudi, ki se zjutraj zbudite bolj utrujeni, kakor zvečer, ko ste šli spat. Imate občutek, da ste ves čas v pogonu, da se ne morete ustaviti, da hrček laufa se zelo težko ustavi. Ali pa če se že pojavljajo taki simptomi, kot so, da ti nabija srce, da se mogoče treseš, da se zbujaš po noči in podobno. Veliko je teh simptomov, ki kažejo na to, da smo precej pod stresom in to lahko preverite tudi z testom, ki ga najdete na klepetobkavi.si. Sicer pa adrenal podpora. Telefonska številka za več informacij je 02 6200 230 oziroma klepetobkavi.si. Tam najdete pravzaprav celo priročnik o tem, kako adaptogeni dejansko delujejo. Še kakšna zaključna misel za ves ta narod, ki trenutno živi v času, kjer je ogromno negotovosti, se pravi, smo še bolj nagnjeni k temu, da kakšen nasvet bi dali?
Ja, v bistvu takole je treba začeti razvijati samo negovanje in samo ljubezen. S tem se začne, ker če to naredimo, potem to lahko tudi damo naprej. Odlično. Kaj pa tvoj nasvet? Jaz mislim, da je tukaj tako. Ja. Ključno delo na sebi, tako kot sem že prej povedala, zunanje kontrole nimamo, imamo pa notranjo kontrolo. In tukaj se je treba začeti opazovati, reči pravim stvarem da in stvarim, ki nam škodujejo, ne. In moj nasvet, ne gledati poročila. Tako, se strinjamo. Tako je, res.